Ko se ti utrne vprašanje, so tu okay, dajmo. Radovedne štiri. Namesto, da bi naprimer šel na Google, to vprašaš radio. To pa znamo. Radio vedni. Vačeni ljudje iz radija, ki so preveč radovedni. Dobar dan, radiovedni. Če smo se v prejšnji epizodi čudili dobri pingvini izolaciji, ki poskrbi, da teh ptic nikoli ne zebe v stopala, ko hodijo po večnem snegu in ledu, tokrat iščemo rešitev zagretja človeškega telesa. Z vami sem Kaja Ravnak in na pobudo družine Lemut iz Ljubljane, ki je velika ljubiteljica vseh vrst čajev, iščem odgovor na vprašanje. Zakaj različne čajne mešanice različno dolgo namakamo v vreli vodi in kaj se zgodi s čajem, če ta čas podaljšamo? Ker je veda o pravilni pripravi čaja zelo natančna, z njo pa se pravzaprav ukvarjamo že zelo dolgo. Vse od leta 2732 pred našim štetjem, ko se je nekemu kitajskemu cesarju odkritje čaja zgodilo naključno, liste divjega drevesa mu je pihnilo v njegov lonec vrelo vodo, sem odgovor poiskala pri najmlajših čajnih someljejih v tem delu Evrope, Filipu in Urhu Burniku. Veden je treba se zavedati, ne, da to so smernice. To ni strogo pravilo. Ne. Je pa res, da imamo različne smernice za različen tip čaja. Govorimo o pravem čaju, imamo beli, rumeni, zeleni, črni, oolong, pa fermentirani čaj, med katerega vrščamo temni pa puer čaj. In te skupine imajo različne predpise, bi temu rekli. To pa zaradi tega, da dobimo najbolj optimalen okus, torej, da okus ni grenek, da čaj ne greni, da je za nas prijeten. Potem pa je odvisno, kakšen čaj iščemo, ali so to sladke note, cvetlične note, medene note. Najnovejše raziskave so sicer pokazale, da ni neke korelacije med spojinami, ki jih listi izločijo z časom namakanja in dosežemo v bistvu mi nek optimalen rezultat po 2 do 8 minutah, odvisno v kakšnih delcih je čaja. Raziskave, ki sem jih prej omenil, so v bistvu delale analizo predvsem na antioksidantih pa polifenolih, ne pa na ostalih sestavinah, ki jih čaj seveda vsebuje. Poglejmo torej v vrečko svojo čajno mešanico. Se notri skrivajo prosti lističi, drobljen čaj ali čajni popki. Dok je logično, večja površina hitreje se izloča, manjša površina počasneje se izloča spojine, ampak to je, kot je rekel, ne, glede na to, da je čas namakanja vseeno toliko kratek, ni neke bistvene zdaj razlike. Je pa res, da se okus pa tudi bistveno spremeni. Ne. Pri zelenih čajih čez 3 minute bojo res zgrenili, recimo, če pa to naredite pri pueriju, recimo, ki ga namakate 5 minut, pa ta ne bo grenil. Za dobrodošlico sta mi v bistvu tule pripravila pa čaj in že iz prve sta me opozorila, da je to napačno pripravljen čaj. Jaz ga bom zdaj poskusila, da vidimo. Ja, zelo grenek, ampak priznam, da tudi jaz včasih kar malo pozabim na svojo čajno mešanico in se zgodi nek takle podoben okus. Kaj je šlo pri pripravi torej takega čaja v bistvu na robe? Uporablja se v bistvu čajnik z ptičjim gnezdom, to pomeni, da je cedilce že vgrajeno v čaj in je v bistvu ne moreš ločiti listov od vode. Listi se predolgo namakajo in zato čaj začne greniti. Tukaj je šlo predvsem narobe ta čas priprave. Ne? Tukaj je bil 5 minut namesto 3 minute. Zelen čaj, gejša meniko, ki smo ga pripravila, je v bistvu kitajski zelen čaj v osnovi, torej pomeni minuto do 3 na 75 oziroma 70 stopinjah. Tak, v bistvu ponovati je tako, če imamo nižjo temperaturo, ga dlje časa postimo namakati, če imamo pa višjo temperaturo, ga postimo pa manj časa namakati. Tega smo namakali 5 minut na 95 stopinjah, torej je bilo v bistvu 3 napake, bomo rekli temu. Ne. Temperatura, čas pa količina lističev. Ne. Tisti čajnik ne, je manjši čajnik, jaz sem dal, mislim, da 3 grame čaja, ima pa v bistvu 150 ml prostornine približno, kar pomeni, da je v bistvu malce preveč listov. Osnovne smernice so 200 ml, 2,5 grama čaja, zdaj pa največ vrst se ujame, kar če rečete minuto do 3 minute namakanja. Če povzamem, osnovne smernice priprave so torej 2,5 grama v 200 ml med minuto in 3 minutami. Pa še to, višja kot je temperatura, manj časa namakamo našo čajno mešanico. Pri nižji temperaturi pa dlje. A mora biti res voda za v bistvu čaj vrela? Kako pa s tem? Načeloma je
to vretje vode bilo upisano v eni izmed knjig, ki pa sedaj ne drži čisto točno. Odvisno je, kateri vrste čaja pripravljajo, naprimer japonske, ki se pripravljajo v bistveno večjih količinah, recimo taki jokoro, ki se pripravljajo v 15 gramih na 200 ml, pa se ga pusti 30 sekund, potem pri njih zavremo vodo, ne, in jo ohladimo. Ko smo lami, da takrat na tečaju so vodo trikrat zavreli, pa trikrat ohladili na 75 stopinj. Ampak je to čisto specifičen, bolj kot ne za gjokoro, načeloma pa vode ne povrejemo, oziroma ne zavremo in jo kar ustavimo na določeni temperaturi. To zdaj naredimo z tistimi nastavljivimi grevci ali pa imamo termometer, parkrat zmerimo, pa dobi že pol občutek, že po zvoku, približno koliko stopinj ima voda. Radio Vedni. Upečeni ljudje iz radija, ki so preveče radovedni. Zdaj se nam pa že mudi. Čaka nas novo radiovedno vprašanje.